Dober dan, želim in lepo pozdravljeni, drage gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v oddaji sobotno popovdne. Danes bomo športno obarvani. Namreč včeraj se je začelo evropsko prvenstvo v nogometu, sledijo olimpijske igre malo pozneje, skratka športno poletje se obeta in čeprav so naši športniki zdaj le zelo zasedeni s treningi in pripravami na olimpijado, smo dva odlična vrhunska športnika povabili tudi v današnjo oddajo. Eden od mojih gostov bo dvakratni dobitnik olimpijskega odličja Rajmon Debevec, prihaja tudi naša televizijska kolegica, odlična športna novinarka in komentatorka Jolanda Bertole in zagotovo bo tudi ona zelo vesela našega prvega gosta. Tudi on ima v žepu olimpijsko vozovnico, ne samo nje, ampak tudi zlato medaljo z nedavnega evropskega prvenstva v plavanju. To je evropski prvak na 50 metrov prsno, Damir Dugonič. Damir, dobrodošli. Izvolite, prosim. Najprej iskrene čestitke za osvojeni naslov. Hvala, hvala. 14 dni je sicer že minilo, ampak vi ste verjetno še malo euforični in navdušeni, a ne? Sem, ja. Prvič sem res zmagal, želja ba, ful velika, uspelo mi je in normalno, da sem še zdaj vesel in euforičen. Prihajate zraven na Koroškem, kjer imajo zelo močen plavalni klub, o tem prihajajo mnogi izvrstni plavalci. Kaj je tam tako posebnega na Koroškem? Bi rekel, da je že kar tradicija, že iz 60-ih, 70-ih let. So bili ful dobri, ful žinari plavci. Mogoče to v genih, mogoče trenerji, zagotovo imamo enih najboljših trenerjev. Zdaj imamo tudi nov bazen, zdaj v bistvu že 10 let star, ampak je še vedno nov. Kaj, pogoji so dobri, ne? Pogoji so odlični, ne vem, zgleda, da delamo dobro in važni so rezultati. Ja, kar tako naprej, ne, sporočamo na Koroško. Ampak zdaj, plavanje ni bilo odvedno tisti šport, ki ste ga vi imeli najraje, ker sem slišal, da ste zelo navdušeni bili od nekdaj nad tenisom. Ja, to je pa res. Še vedno naj, v bistvu, najraje gledam tenis, poleg plavanja, normalno. Ja. A ga tudi igrate? Igram ga, ja. Včeraj sem ga igral, danes ga bom igral. Verjetno tudi jutr. Tudi je v bistvu mi pripomore k treningu, ker ne morem sam plavati v bistvu in mi res pomaga. Stane malo monotono, ne, če je samo kilometrov v bazeni. Zdaj je v bazeni, ko plavaš gor pa dol, pa se nima s kom pogovarjati. Zdaj še sam plavam, sam treniram. V Ameriki imam drugače dobro ekipo, tam se še malo pozabavamo. Zdaj pa sem bolj sam. Ampak zdaj, v enem intervju ste rekli, da se s tenisom kar malo obseden, ja, zasvojeni, celo tako, ne? Ja. Kako se pa potem sploh prišli do plavanja? V bistvu, s tenisom sem zasvojen bolj zdaj, ko sem starejši. Ko sem bil manjši, sploh nisem v bistvu gledal tenis, sem se bolj posvečal plavanju, igral sem tudi nogomet. Tudi, kar naenkrat sem v bistvu začel s tenisom. In mislim, da mi kar pomaga, pa z užitkom ga gledam, tudi se naučim nekaj teh finali, ko gledam, na primer, Federer, Nadal, Djokovic. Prav spremljam njihovo mentaliteto, kako se obnašajo v tistih najtežjih trenutkih in se da kaj naučiti tudi z tega. Zdaj, življenje plavalcev, tistih, za katere se že zgodaj izkaže, da bo nekaj iz njih, ne, zna biti kar naporno, sploh tam osnovnošolskih pa srednješolskih časih, treningi, kaj, zjutraj, pred šolo, po šoli, zvečer, koliko je tega bilo takrat? Trikrat je bo zjutraj, od 6 do 8, to je ponedeljek, sreda, petek, popoldne pa vsak dan. Pomoč je naš čas za plavanje, v bistvu fitness na plavanje. In pa še suha vadba z medicinkam, tako da je kar, v bistvu 4 ure na dan najmanj. In koliko kilometrov je to? Jaz, ko sem šprinter, preplavam približno 5. 5 največ na trening. Ti si dolgo progaši, preplavajo tudi 10. V bistvu pa jaz pa še delam v fitnessu, še uro pa pol. Pa pol z medicinkam. To mislim predvsem na trbušnje pa take vaje. Tako da se kar nabere. Se nabere, no ampak očitno se obrestuje, ne? Zdaj si bomo pogledali še enkrat to zmagoslavno plavanje v Debrecenu za zlato medaljo. Sicer ste pa 2 srebrni dobili tudi na prejšnjem evropskem v kratkih bazenih. Ja, na polskem. Tudi v kratkih bazenih. Tudi moje bistvo prvi 2 medalje. Prva je bila na mladinskem, ampak te 2 so članski. Torej, zdaj pa tekma za naslov evropskega prvaka.
Kdo je najhitreje skočil v vodo? Markič nič 67 in Dugonič nič 75. Tam je še rezerva za Damirja, ki ne skače najhitreje v bazen, pa vendarle potem pridobi nekaj na hitrosti in na stotinkah. Markič proga 4 in Dugonič proga 5 in mislim, da bi Damir Dugonič moral tu osvojiti zlato kolajno in da morda tudi Markič odličen. Damir Dugonič je evropski prvak! Matjaž Markič pa tretji, no tule ni Matjaž pač pa... Ja, lepo gledati te posnetke, ne? Ja, ja. Ja. Ampak vi ste računali tudi na medaljo na 100 metrov prsno. Sem, ja. Nekaj se je zgodilo s kopalkami, no nekaj, strgale so se. Kaj se je dogajalo pred štartom? V bistvu, kopalke so bile čisto v redu. Do 5 sekund pred štartom, ko sem mogel stopiti na štartni blok. Potem sem se še malo z njim probil, še malo gor nategniti. Smo našli to fotografijo, ja, za tiste, ki je še niso videli. Ja, ja in 5 sekund pred štartom se mi kopalke strgajo, kot lahko vidite tam. In to je v bistvu najhujše, kar se tudi zgodi na štartu. Bil sem zelo skoncentriran, res pripravljen na dirko in pol me nekaj tega zmoti, čist. In sem bil v šoku, sem bil. Tam sem še malo mahal sodniku, če se da, če mi pusti spreobleči. Ampak ni šlo, s tem bi v bistvu zmedil tekmece. Pa tudi ne bi bilo časa, ker te kopalke moram dati 10 minut gor. A pa zdaj, kdaj pomislil, da imate mogoče premejhne kopalke? To je tako, mislim, zelo pogosto dogaja. To so zelo, ja, dejansko čim manjše morajo biti. Ja, prav? V bistvu, ja. Ful je fajn, če te stisne noge. In v bistvu ti mora tako stisniti, da ne poče, da tega pride. Ja. In ker res pomaga pol, se mišice ne zakislijo toliko. Pa tudi v vodi občutiš razliko. Zdaj, ni dolgo tega, mislim, da leto ali dve, ko je Mednarodna plavalna zveza prepovedala tiste zelo posebne kopalke, a ne, ja, ki naj bi pripomogli k temu, da bi plavalci hitreje plavali. A se to dejansko občuti, ne vem? Ja, definitivno. V bistvu, moraš izprobati. Takoj, ko skočiš vode, v bistvu takr, v bistvu sploh ne moč potoniti. Ker so plovne, in je veliko lažje plavati, ker ne rabiš v bistvu na polno plavati z lahkoto in pol v bistvu pospešuješ. In je kot nek doping, bi lahko rekli temu. In so zelo pomagali. Ampak zdaj ste recimo vsi bolj ali manj enaki, ne? Ja, zdaj pač malo delamo več v fitnessu, več na moči. Tako da smo že blizu tistim rezultatom iz prejšnjih kopalk. Pogosto slišimo plavalce govoriti, ne vem, da jim bazen ustreza ali pa ne, da je voda mehka ali pa ni, ampak ni bazen pač bazen in voda pač voda. Ja, ja. V bistvu mora biti temperatura vode 27 stopin. To je taka optimalna, 27-28. Vse pa pozna, če bazen je globlji, to pomeni, da je hitrejši. Tiste valove, ki ti ustvarjaš, lahko potuje v bistvu do konca dol. In če je naprej 3 metre visok, globok bazen, lahko je hitrejši bazen. Globok je hitrejši. Kaj je še prednost velika noga, recimo pri plavalcih? Koliko imate vi številko? Jaz sem 48. To je kar v redu, ne? To je moja velikost, normalno. Drugače ima je tudi normalno, da je večje noge, manjše. Jaz sem nekaj na sredini. Zdaj, vas je pot zanesla v Združene države Amerike, tam ste študirali. Končali ste na Berkeleyju, izobraževanje oziroma študij. Tja ste šli predvsem zaradi boljših pogojev treningov, ki so nekako usklajeni. Ja, predvsem zaradi tega, pa tudi zaradi šole. Ker v Sloveniji bi res težko bi oboje hkrati delal. Tudi, da sem se odločil za Ameriko, ker lahko normalno delam plavanje in šolo. Ampak niste pa študirali nič povezanega s plavanjem? Ne, to pa ne. Kaj pa? Študiral sem ekologijo. In me res veseli, sem bolj ekološko usmerjen človek, predvsem v tej obnovljive vire energije. Zdaj, ekologija je zelo aktualna tema, seveda, vedno bolj verjetno bo. A mislite, a bi nekoč radi delali kaj povezano s tem? Bi, ja. Rad bi delal, v bistvu imam že nekaj kontakte v Ameriki, da bi se sodeloval z Američani, pa mogoče tudi Slovenci, da bi bil kot nek menedžer, pa bi predstavljal te nove produkte, pa nekaj taga. V tem se vidim. No zdaj, študij je za vam, jaz bi pričakoval, da se boste vrnili domov. V Slovenijo domov mislite. Ja, zaenkrat imam dva doma, San Francisco in Ravne, na Koroškem. Tako da vse posod je fajn, zaenkrat bom še ostal v San Francisco. Se res počutim tam dobro, izjemne pogoje imam za trenirati,
pa tudi da mislim, da bom šel tudi naprej, vsaj dve leti še študirati. Zim. To malce mi je slučajno gor San Francisco, ne? Ampak jaz sem mislil, da boste zdaj med razlogi, zakaj boste ostali v Ameriki, našteli še enega. Ja, še ene, ja. Zelo pomembno. Ste se poročili lansko leto. Ne? To je pa kar zgodaj prišlo. A? Ja, ker odločila sem se na hitro. Normalno, da smo bila že tri leta, štiri leta skupaj. To, da ni zdaj to, da bi dva meseca se poznala. Tako da odločitev je bila prava, zdaj vem. Ja. Ja, teda ni bila napaka. A lahko kaj izvemo o tej izbranki? Tu je Američanka, plavalka, ja. kdo ne, je? Ni športnica. Ni športnica. Normalni človek. Normalni človek. Dobro, ok. Zdaj, Damir bo danes pokazal svoje kuharske spretnosti tudi v naši kuhini. Bo Damjanov pomočnik že zelo kmalo, ampak še predtem si boste vi ogledali prenovo doma. Na današnjo prenovo boste zgroženi ali pa popolnoma navdušeni. Vmesne poti ni. Prenavljamo namreč stopnišče v hiši iz 70-ih let. Mateja, kaj bomo danes naredili tukaj? Mislim, da bo kar zanimivo. Imamo neko kvalitetno dvoravno stopnišče pač iz obdobja 70-ih, tako kot so takrat delali. Marmor bomo ohranili, ker ga je škoda zavreč. Bomo pa s stenami se poigrali in z oblikovalskimi kosi. Imamo pogumne investitorje, lastnike in se bomo šli rock and roll. In imeli bomo kar precej dela. Marmor je kakovosten, zato ga bomo ohranili. Na enostaven način bomo modernizirali obrabljeno ograjo in visoko stopnišče dekorirali z grafiko. Do izraza bo prišla z ustrezno osvetlitvijo. V skladu z lastniki smo se odločili za antracitno barvo, skoraj črno. Predvsem zato, ker to ni bivalni prostor, skozi stopnišče samo gremo, torej smo malo časa tukaj. Drugo je pa to, da s to temno barvo še bolj izpade kakav niti tlak iz marmorja in tudi slike bojo zelo zaživele. A se ljudje pogosto odločajo za take temne barve? Za temne barve, ja. Prav za črno bom rekel, sem ene dve, tri stranke imel, ostalo pa ne. Za intenzivne tone, rdečo, zeleno, rumeno, pač razne barve, to pa kar veliko, ja. Pa je tudi mogoče kaj zahtevnejše pleskati s takimi barvami? Ja, malo treba bolj paziti, zato ker se poznajo robovi lahko, ali ne pokriva, potem v despodi malo barva proseva, pač ni monotona, ne? Tako da to mi pa hočemo doseči, da je en ton enakomeren. In glavno navodilo za to, da stene zgledajo dobro? Da prav mojster. Določeni kosi pohištva so razmeroma dobro ohranjeni. Kljub temu pa se je Mateja odločila, da prenovi leseno ograjo. Ohranili smo ograjo, to se pravi lesene deske, so bile prerjave, smo jih obdržali in prebarvali v črno barvo, visoki sijaj. In ta bleščeča barva bo še dodatno podarila temen ambient in z lučmi bo se mi zdi prav lepo zasijalo. Do popolnega interjerja manjka le še primerna osvetlitev. Izbirali smo med različnimi stenskimi lučmi, na koncu pa se je Mateja odločila za minimalizem. Te luči smo zbrali nadgradne, ker ne moremo noter v ploščo. V hiši je neko neutralno v aluminiju, ker bomo tudi dodatke zbirali v aluminiju. Je pa precej močna žarenca, ker imamo temne stene, ki požirajo svetlobo, tako da smo tukaj pojačali, s tem tudi bojo tla bolj izstopila. Z lučmi pa bomo poudarili tudi sliko slovenskega umetnika Natana Eskuja, ker o svojih delih sam precej nerad govori, smo ga v njegovem ateljeju obiskali z umetnostnim kritikom Aleksandrom Basinom. Natan je razpet med digitalno tehnologijo, umetnost ceste in ekologijo. Njegova dela, kot sem dejal, nastajajo iz vsakodnevnega zapisa. To je njegova, to, kar smo včasih imenovali, skicirka. Skicirka, ki je bila, v kateri si on sproti zapisuje vsakodnevne vizualne dražljaje in potem to neposredno prenaša v plastično obliko preko digitalne tehnologije ali pa neposredno kolažira, lepi drugo na drugo in
Predvsem je važno, da iz dvodimenzionalnih stvari nastajajo večinoma tridimenzionalne ali pa tiste, ki jih omogoči digitalni ekran. Za temno stopnišče smo izbrali barvito digitalno grafiko, ki jo je avtor naslovil Endless Summer, neskončno poletje. Rock'n'roll prenova. Dolgočasno stopnišče iz 70-ih let smo z intenzivnimi toni barv popolnoma spremenili. Antraciten ton sten je v primerjavi z modrino poudaril dobro ohranjen marmor. Obnovili smo staro ograjo in jo prebarvali v črno z visokim sijajem. Ker temne stene upijajo svetlobo, smo z močnimi stropnimi svetili razsvetlili stopnišče in poudarili umetniško delo, ki stoji pred hodom v dnevne prostore. Vas je črna prepričala? Kljub temu, da se Mateja v začetku delala precej pogumno, ne, si pa vseeno malce dvomila v temne stene in se to si zdaj zadovoljna. Ja, no, malo poguma je bilo potrebnega. Je pa tako, da ohranili smo bele stropove in višine so ponekod tudi nad 6 metrov, tako da prostor kljub temnim stenam diha. Različni ljudje, različni okusi in želje, ampak v prenovi doma zadostimo vsem. Takole smo nazaj, zdaj le je čas za humanitarno linijo. Tudi danes vas bomo prosili za pomoč in sicer Ediju in Andiju. To sta 4-letna dvojčka, ki pa sta žal rojena s hudimi razvojnimi motnjami in gibalnimi ovirami. Poleg tega sta slepa in za razvoj zares nujno potrebujeta drage, plačljive, invalidske in medicinske pripomočke. Mamica nima zaposlitve in zato ima ne more omogočiti niti osnovnega, dostojnega življenja, preživetja in prav zato se seveda obračamo na vas, spoštovani gledalci. 09-09-33-09-3 je telefonska številka naše humanitarne linije, ki jo peljemo Zvezo prijateljev Mladine Slovenije z velikim upanjem. Seveda tudi danes pričakujemo rezultat, upam, da se bo zbralo veliko sredstev, da tema otrokoma nekoliko olajšamo življenje. Ponovim številko 09-09-33-03-93, 1,25 evra pa vas bo stal en klic. Dobrodošli v kuhini, Damjan, dobar dan. Z evropskim prvakom danes kuhaš. Ja, upam, da nabotuje danes se kaj raztrgalo tle na kuhinskem poštom. Ja, tudi jaz, ja. Ne, da nam ne gre slučajno čokolade na tla, ali kaj tašno. Naprimer, ja, to bilo res škoda. Ne? Kaj bomo pripravljali? Danes sem se drzno narediti, upam, da bo uspela do koncu sladoledna torta. Ja. En del je že pripravljen, to je sicer biskvit, ki sem ga tudi dal že v škrinjo zmrzniti, tako da malo pospešimo to. To gledalci tak že znajo narediti. To trajanje, ja. Ker pride bliže, ne se strašiti. Lej, tle voda vre, sicer je vroča, ni primerna za kopanje, ima bo v redu. Dobro premešaj to čokolado. Kar mešaj, da se lepo stopi. In potem v to čokolado bomo dali notri malo vaniljevega sladkorja in mlete lešnike in vse skupaj prelili z smetano. Ja. Tako da, če bi vse skupaj mešali v skrinji, vsake pol ure bi dobili tak domač sladoled. Uh-huh. Tako, ki bomo mi prelili gor na tisto torto in na koncu bomo samo dekorirali s celimi lešniki, bo prišla sladoledna torta ven. Dobro. Tako? Kaj boš pa ti pripravil? Jaz pa bom v bistvu naredil take, malo bolj vegetarijanske, ker ni nič mesa. Bučke, nadevane z tofujem, dimljenim tofujem, z enim starim kruhom ali pa tudi če sveš, sušenim paradižnikom in karijem in fetosirom. Fetosir bom dal in malček notri na del in malo gor na vrhu, da se vse skupaj lepo zagratinira. Uh-huh. Damir, koliko imate pa vi kaj izkušen kuharskih tako? Še kar? Ja. Prvem letniku sem sam kuhal, pol pa žena. Pol bo začela žena kuhati. Ona pa res prava kuharca. Zelo rada kuha zdravo hrano. Da... Pa ste jo naučili tudi kaj recimo slovenskega pripraviti ali pa sem, ste vi pripravili? Sem, ja. Ja, naprimer, no, če vopči, če niso slovenci, ampak slovenski. No, recimo, da recimo. So, ne, je tu z naših koncev, ja, ja. Aha, in to je bilo všeč? Ja, ful. Pa tiste cmoke, pa buhtle, bolj take sledice. Pa aha, a to je znanje od doma, od mame ali? Ja, to od mame tudi. Ja. Koliko morate pa vi v resnici, mislim, ker danes ta torta je bo kar kalorična, ne? To verjetno ni vsak dan na vašem meniju, ali? Ne, ni vsak dan, ni. Lahko pa je, kdaj pa kdaj. Ker res tek preplavam, da
da bistvo te kalorije bo šle takoj ven, da ne bo nekega problema, da bom se zredil. Aha, no. Dobro. Zdaj, so pa kaj, testenine, tiste, ki so večkrat na meniju, ja, kaj še takega? Ja, testenine pa jem skor vsak dan, če bila bi jedel vsak dan. Aha. Testenine imam res ful rad, tudi piščanče meso, solate, ribe, vse, sem da ni preveč masno, pa sladkega si zbiljam. Okay. To je super. To lahko kar smetano dodamo zdaj čokoladi, ja, ne, ki se je že stopila. Tako, super, zdaj bo to tudi dobro zmešal. Da se normalno ta čokolada, ki je bila raztopljena, lepo zmeša z smetano. Ker dodaj notri, pardon, te lešnike mlete, pa v sladkor in vse skupaj res dobro premeša, da se ta čokolada praktično komponira notri v smetano. Jaz pa bom, v bistvu, tle sem že dal kruh, tofu in sušen paradižnik. Tle bom dal tudi kari notri, kot sem že prej omenil, in tle ga tudi lahko damo malo več. In počasi vse to skupaj bom mešal malo fete, oziroma jaz sem danes vzel fetaki, ker je tako malo bolj v bistvu mehek in za nadeve se ga malček mogoče lažje komponira, kot pač navadno feto sirno. In zdaj mogoče lih tako, ki mislim, da moramo še povedati, kaj bomo v drugem delu delali. Ne? Kar dejmo. Tako da v drugem delu sem se danes odločil, da bomo naredili morskega psa v škrtocu pečenega s svežimi zelišči. Ja, in z morskim psom je povezano tudi naše nagradno vprašanje. Kot ste vajeni, vsako soboto podarimo en paket zelišč in začimb, ki ga poklanja Kotan iz Slovenije. In danes nas zanima, kako je naslov slovitemu Spielbergovemu filmu oziroma kar grozljivki, kjer morski psi odigrajo kar veliko vlogo. Star je že tam nekje več kot 30 let. Ja mislim, da ta film, ampak je tak kulten že skoraj, da, tako da mislim, da vprašanje ne bo pretežko. Pojdite na Facebook, kliknite, da vam je še sobotno popovdne in tam boste našli nagradno vprašanje. Kar se tiče prehrane, v ZDA sem hotel še to vprašati, ker ko pomislimo na Ameriko, se nam vsem zdi, ne, hamburgeri, pa ja, fast food, Coca-Cola in to. Kako ste tam na univerzi? Mislim, imate kaj teh ponudnikov ali ne? Ne, v bistvu Berkeley, univerza, ki študiram, ni pustila McDonald'su pa še enim pa, da bi prišli v bistvu vas, vas, študentsko vas. Ja. Tako da imamo eno mehiško restauracijo, kao fast food, je še koliko tako zdrava. Tako da to imamo edino, drugače imamo pa te kitajske, mehiške, ameriške. Velike restauracije, da res lahko izbiraš, fast food pa res ni. A pa vam nikoli ni tist, ali ste, kaj reči, joj, danes bi pa res pet hamburgerjev pojedel in greste tam v eno, ne vem, mesto, kjer pač to imajo, ne? Ste toliko disciplinirani, da... Sem, ja, sem, včasih se mi res tako zlušta, da grem na, ne na pet, ampak grem na dva. No, ja. Jaz malo pretiravam, pač ne. Po sebi mirim, ja. Količine. Ej, Damjan, bomo mogli počas naprej, se pravi, ti si zdaj nadeval te... Jaz, kot vidiš, ja, sem nadeval te bučke, bučke in bom dal peč, tako kot so v pečici. Edino povem, da za ta nadev absolutno se ne sme dati soli, ker je fetaki že tako ogromno slan, da naredi res fantastičen okus. Tudi, če je to neutralnega okusa, ne rabi dodajati sol zaradi fetakija. To je to, peko bom 15 minut, ker je itak vse relativno že tako je za pojest, ampak da se lepo zagratinira, zapeče in omehča. In s to čokolado pa? On pa bo zdaj prelil, ker lahko preliješ gor na biskvit. Dam cel cukor. In bomo dali v škrinjo in bomo držali pesti, da do koncu daje se zmrzne. Am sladkorja še nismo dali, Damjan, to moramo tudi omešati. Aha, okej, bomo omešali pol še ta sladkor in dali v škrinjo vse skupaj. Aha, in potem se prav polijemo tukaj gor in damo v škrinjo. Tako. Ja. Okej. To je to, kar se prvega dela kuhanja tiče, potem prihaja na meni še morski pes, po glasih pa ne samo to, tudi Rajmond Debevec se nam pridruži. Velika nagradna igra. Spar pelje 40 navijačev v London. Sodelujete lahko z nagradnimi kuponi ali preko Facebook aplikacije na Spar mesto. Spar, dobro zame. Strelja proti vratom in... Gol! Velike tekme si zaslužijo veliko diagonalo. Privoščite si velik televizor po malih obrokih. Začetni polog le 199 evrov. Ostalo na 36 obrokov brez obresti. Big Bang, vedno nekaj novega. Oh.
Življenje je pustolovščina. Izberite posebno opremljeno serijo Peugeot 5008 Family in izkoristite do 5350 evrov popusta. Ob nakupu vam podarimo družinske počitnice v hotelih Life Class. Nekatere stvari nosimo, da jih opazijo. Nekatere stvari ostanejo skrite. Predloge Tena Lady so diskretne, kot higijenski vložki. Vendar so narejene posebej za težave z uhajanjem urina, preprečujejo razvoj neprijetnega vonja in ohranjajo zgornjo površino suho. Tena Lady. Narejene, da so nevidne. Pri Chevroletu predstavljamo vročo ponudbo vozil z noro ohlajenimi cenami. Do 16. junija izkoristite akcijo ohlajenih cen in si priskrbite svojega Chevroleta. Pohitite, akcija velja samo do 16. junija. Chevrolet. Simfonični orkester Radio Televizije Slovenija predstavlja koncertno sezono Kromatika 2012-2013. Nakup abonmajev poteka od 11. do 15. junija na blagajni Cankarjevega doma. KD Group, prijatelji in podporniki Simfoničnega orkestra RTV Slovenija. Hej! Glej, prepoznala me je, novo blagajno mi je odprla. Odkud ti pa poznaš? Aj, ja, zvezda. Pa ti veš, da za vsakega četrtega vrsti odprejo novo blagajno. A greš stavi, da bo hotla autogram? Ja. Najbolj prijazni nakupi v Sloveniji. Lidl, že 5 let več za vas. Autogram, ha? V Sparu prihranite še več. Ta konec tedna ne zamudite enkratne priložnosti. Mlada goveja rebra ali prsa 15% ceneje. Ter margarina Becel Proaktiv kar 40% ceneje. Spar, dobro zame. Na planincah. Sadni jogurti iz svežega mleka iz Alp. Brez umetnih barvil in arom ter konzervansov. Jogurti na planincah. Dobri po naravi. Sveža, sočna sadje in zelenjava. Za vsak dan. Užitek je izbrati sveže. Slovenska jabolka Zlati delišes. Samo 69 centov. In svinski vrat brez kosti. Le 4,19 € za kilogram. Tuš, vedno boljši. Odkrijte novo kolekcijo kopalk. Kalcedonija. Ko se navija, naj se navija smrkastično. Ob nakupu nad 25 evrov prejmete kupon, s katerim lahko kupite album za 2,49 evra. Ob nakupu prejmete tudi brezplačno figurico in igralno ploščo. Mercator, najboljši sosed. Majeva bolezen je družino, ki ima še 17-letno hčerko, šokirala. Za povrh so zdravniki napovedali, da Maj že pri 8 letih ne bo več hodil. Zakaj med najbolje plačanimi funkcionarji v državi ni predsednikov države, vlade in parlamenta? In zakaj na lestvici kraljujejo direktori tudi najmanjših zdravstvenih domov? V bistvu me pri tem bolj podpirajo, ali so me bolj podpirali kot zdaj, ki jim recimo povem, da gremo v romsko naselje, tako da... Mislim, da je mi bo to veliko bližje, da sem šel na Šilanko. Teden se začne s tednikom. Dobrodošli nazaj, to je naša olimpijsko obarvana oddaja sobotno popovdne in zdajle se mi bo pridružil naslednji gost. Ima 2 olimpijski odličji iz Pekinga in iz Sidnija, 1 je zlata, 1 bronasta. Kdo ve, morda bo zanj srečen tudi letošnji London. Lep pozdrav Rajmondu Debevcu. Rajmond, dobrodošli. Živjo. Prosim, izvolite. Hvala lepa.
Vaša olimpijska pot se je začela leta 1984. Drži. Kako ste letos pripravljeni? Precej bolje kot takrat. Ja? Res pa je, da sem imel, ali pa jih še vedno imam, kup težav po tem neljubem dogodku, ko mi je bila ukradena tekmovalna puška, s katero sem tudi osvojil bronasto odličje pred 4 leti v Pekingu. Vendar jaz sem optimist, imam že pripravljeno rezervno cev, s katero tudi že treniram in sem tudi že tekmoval na zadnjem pokalu v Minhnu in mi je šlo kar dobro. Zdaj, ravno ta puška, ne, iz Pekinga, v planu je bilo, da boste z njo nastopili tudi v Londonu. Kako, koliko, mislim, je to zelo zoprna reč, ker zdaj se morate verjetno z čisto drugo opremo pripravljati na olimpijado. Mislim, koliko vam je to podrlo, ta tekmovalni oziroma ritem treningov? Cev je bila izbrana in tudi na letošnjih testiranjih je med 19 cevmi, ki sem jih testiral, bila še vedno najboljša in to kar z dobrim naskokom. To je prvi minus. Drugo pa, ni samo cev, vendar je tudi kopito in vsi ti dodatki, ki niso od istega proizvajalca in glede na svoja, bom rekel, že zrelejša leta uporabljam tudi precej staro opremo, ki se pravzaprav ne da več kupiti in to je bil glavni problem. Imel sem kar precej težav, da sem večino delov praktično iz cele Evrope že pridobil, nekaj mi še manjka, ampak kot sem dejal, jaz sem optimist in tudi ta del je že, ki sem ga našel v Düsseldorfu na spletni trgovini, rabljen je že na poti. No, mi smo tudi optimisti, ampak vem, da je to nehvaležno vprašanje. Kaj napovedujete letos za London? Ste analizirali tekmice, kakšna je situacija? Dobro, napovedi so vedno nehvaležne. Dejstvo pa je, da glede na to, da že imam 2 odličji, bi bilo samo spoštovati Kubertenovo načelo. Važno je sodelovati precej neambiciozen načrt, vsaj za me je tako. Torej, jaz bom se pripravil tako, kot se znam. Na licu mesta v Londonu bom zagotovo dal vse od sebe. Poskušal bom doseči najboljši rezultat sezone, tako kot mi je uspelo to lani na evropskem prvenstvu kot vrhuncu sezone. Seveda pa ni samo od mene odvisno, temveč tudi od pripravljenosti mojih nasprotnikov. Vendar, kot sem dejal, računam, da bo ta forma dovolj visoka, da bi lahko se pač, če bom imel tudi dober dan v vrstu finale in tudi posegal v boj za samo odličje. No, mi smo seveda za zlato medaljo, ampak tudi srebrna bi bila kar v redu, ne, da bi ta tris odličij bil popoln na koncu. No, to bi bila lepa zbirka, seveda. Ja. Če pa vam povem, da sem že leta 92 sanjal in to se še vedno spominjam, kot da bilo danes, da bom osvojil v disciplini 60 strelov leže, ki ni moja najbolj trofejna disciplina, zlato olimpijsko kolajno, bi lahko rekel, da si želim, da bi se mi sanje uresničile. Nekje ste rekli, da ste pred velikimi tekmovanji, kar olimpijske igre gotovo so, ne, prepirljivi. Kaj točno to pomeni? Kdo je tisti, ki nastrada? No, novinari radi potegnete to vprašanje na plano. Ja. Res je, s tem se sicer ne rad hvalim, kaj ti pripirljivost ni ravno lepa značajska lastnost, vendar dejstvo je, da sem nekako nervozen pred tekmovanjem in na ta način očitno nehote, nezavedno želim porabiti ta adrenalin, ki mi pluje po žilah in tisti, ki me poznajo, pa ki nočejo pri tem sproščanju pomagati, pobegnejo med tem, ko moj trener dobro ve, kaj se dogaja pri meni in je nekakšen dober ventil in lahko tudi včasih kakšno žal besedo, ki mi je potem za njo seveda žal usmerim prav preko trenerja in se tako sprostim. Olimpijske igre Sydney 2000 so prinesle zlato medaljo. To so verjetno za vas najlepše olimpijske igre. Ali se motim? Zagotovo se najraje spominjam, ali pa tudi športniki nasploh se spominjamo najraje tistih prizorišč, kjer nam je šlo najbolje od rok. In to je pri meni zagotovo Sydney. Povejte mi nekaj, šport, s katerim se ukvarjate, je, nočem biti žaljiv, ampak med manj priljubljenimi, recimo olimpijskimi športi, med gledalci v Sloveniji. Ne? Veliko raje pogledamo, ne vem, plavanje, tek, kaj podobnega, rokometne tekme, kakorkoli. Koliko je ta šport v Sloveniji zdaj priljubljen med mladimi imamo? Imate vi recimo za sabo še kakšne potencialne olimpijske
zmagovalce ali dobitnike medalj. No, če čisto iskren, tudi jaz raje si pogledam na televiziji kakšno dobro nogometno ali košarkarsko tekmo kot prenos strelskega finala. Tako pač je. Ampak zagotovo bi še vedno izbral to, če bi še enkrat se lahko znašel v taki situaciji, ko sem bil še mlad. Kar se pa tiče mladih, moram reči, da nasploh je strelstvo, kljub temu, da smo anonimni in slabo medijsko pokriti, je šport izjemno popularen, razširjen tako v Sloveniji kot tudi v svetu. Imamo veliko društev, veliko tekmovalcev od mladih do starih, tudi starejših od mene seveda. In tudi nekaj izjemno nadarjenih. Pri tem bi izpostavil mojo klubsko kolegico Živo Dvoršak, ki je tudi izpolnila kvoto in potujeva skupaj v London. Še nekaj mi povejte, nobena skrivnost ni, da boste prihodnje leto, mislim, da stari 50 let, a je izjema, da recimo so tekmovalci v tem športu tudi pri teh letih še v tako vrhunski formi, ali vas je veliko recimo, ne vem, v teh letih? Rekel bi, da ta leta so že kar tako visoka leta tudi v našem športu že redkost. Mislim, da bom v trojnem položaju prav najstarejši na strelski črti. Zagotovo pa ne bom med strelci najstarejši. Predvsem strelci s pištolo so tisti, ki tudi še v bolj zrelih letih nastopajo. Med njimi je tudi Latvijec Afanasijs Kuzmins, ki bo letos star 65 let in bo že devetič nastopil na olimpijskih igrah. Tako da recimo imam še neke rezerve. Ja. Kar se pa tiče vrhunskosti, pri puški bi, če se dobro spominjam, rekel, da je najstarejši osvajalec kolajne vsaj v zadnjem obdobju, torej odkar se jaz udeležujem igr, bil Norvežan Stenvak pri 47 letih. Tako da jaz sem ga v tem že presegel, če bi mi seveda uspelo osvojiti odličje, recimo, da bi bil to nek nov rekord. No, seveda, mi bomo držali pesti. Z Rajmondom se bova še pogovarjala, zdaj pa pogledujem proti kuhini Damjan in Damir. Ja. Kaj ustvarjata, kaj je zdaj namenljivo? Zdaj bomo začeli še drugi del kuhanja, seveda. Ja. In to je ta morski pes, ki smo ga že prej omenili. Tako da zdaj bo pokazal on praktično res vse tiste prave sposobnosti. Da bi se pokazal. Morskega psa, tega sem vzel že zmrznjenega, tako da ga utelimo lepo, pa tudi lahko malček splahnemo. In zdaj ga treba dobro soliti, poprati, da bo okusen. Eni pravijo, da je morski pes tudi malček bolj plehkega okusa, ne, tako da ga treba malo bolj začiniti. Zato tudi ta recept danes, ki sem ga izbral na lašč, tako ki pa še super odlično z morskim psom. No. Tako da bomo dali malo svežih začimb. Kardašt, malo rožmarina, malček melise, lahko bi dali tudi kakšno baziliko notri, malček rdečega popra bomo še dali, izvoli. Ja, pa malo ga zdrobi, veš, ne ga postoji celega. Tako, ja. Evo, zdaj to je itak tudi tisto lepo od rdečega popra, ki postoji malo tako sladko kus, malo tudi pikantno in še bučke, malo bučk smo še, ki so ostale že prej od v bistvu od jedi, ki smo jo že prej pripravljali, tako da sem se odločil, da bomo dali kar tle malo zraven, ker ta riba se peče na 220 stopinjah 15 minut, hitro pečena in tako sem tudi na tanko narezal bučke, da bojo ravno tako se na hitro mehčali. To je to in zdaj narediš en lep bombonček. Morski pa zni iz Piranskega zaliva. Ne, malo so tudi dol pri nas. Ker običajno se radi hvalimo, da je orada ali pa brancin, od nas ne, to pa je sraj ne bi. Ma se dobijo te mičkini morski psi iz Jadrana ali pa iz Mediterana se dobijo in so tudi zelo dobri. Ja. So pa tisti načeloma v malo bolj drugačnih oblikah. Ne? So bolj, malo manjši so pa širši, tako da, mislim širši, pridejo malo bolj kot kotleti. No? Ekole, tako. Zdaj vidiš, to je praktičen recept, ki je zelo enostavljen. A si kar dva zajel. Dobro, ni problemo. Zdaj ta čas lahko jaz mogoče ponoviti naše nagradno vprašanje, ki je povezano z morskim psom, ki ga pripravljamo v naši kuhini. Gotovo se spomnite Spielbergovega filma, ki je pripovedal ravno o morskih psih. To je kultni film, grozljivka pravzaprav. Sprašujemo vas danes po naslovu
tega filma, star je že več kot 30 let, pojdite na Facebook, kliknite, da vam je všeč sobotno popovdne in pravilno odgovorite na vprašanje. Ob koncu oddaje nekdo prejme paket zelišč in začimb, ki jih poklanja Kotani iz Slovenije. Njihove začimbe smo danes s pridom uporabili v naši kuhini. Ok, super. Očitno nimamo te prave sreče, ja, da bi sklampali do konca ta naš bombonček, ampak bomo naredili tako, da bo prav. Na koncu mora izgledati tako, to ja, lahko pokažemo, dobro, gledalkom in gledalcem. In vse skupaj v bistvu naredimo tako, zakaj? Tudi, da zadrži aromo teh svežih začimb notri v tem škrtocu in potem ga damo peč. Jaz vama dam zdaj priliko, da boste šla po te sponke. Prav, ja, bom napovedal naše glasbene goste, ki so pripravljeni na odru. Nedavno tega so se vrnili iz take mini koncertne turneje po Rusiji, danes pa torej na našem odru. Odru s pesmijo Življenje gre naprej so tu Orleki. Ki so bili tole s čisto novo pesmijo, jaz jim bom zdaj malo pridružil. Vlado, dober dan, želim. Bova dala tu stran, da se vas dobro vidi. Prav, povedal sem, da je to nova pesem na vaši novi plošči, ampak edina, ki je čisto nova. Ostale so predelave starih uspešnic v novo obleko. Je zmanjkalo idej? Ne, ni zmanjkalo idej, ampak pomladili smo kolektiv in aha, smo malo manj znane skladbe, ki niso bile recimo velikokrat predvajane, smo malo preuredili v akustično izvedbo. In tudi pokazali pač, da znajo tudi fanti tile, ki so prišli zelo dobro igrati in se lepo ujeli v nov koncept glasbe. To drži, kot smo slišali, sestre so vam menda pomagale pri snemanju, ampak ne tiste z Eurovizije. Ne, to so v bistvu res sestre, ampak naših članov, aha, njegova sestra Blaška, ja, potem od Kristjana Ester in pa še od Bobnare, ki ga danes ni, Neva in tudi sestra. Ne? So tudi pomagali, ja. V Rusiji ste bili, tri koncerte ste tam imeli. To je velika stvar, da slovenski bend nastopi v ruski prestolnici. Ja, v bistvu so nas povabili
Ruski kulturni center nas je povabil na dneve slovanske kulture v mestu Tver, to je nekje okoli 150 km severno od Moskve, kjer smo nastopili tudi v filharmoniji in pač na tisti gala predstavi, ki so pač vseh slovanskih držav bili. No, na kar smo še dobili, tudi nam je ambasada pomagala pri izvedbi še enega koncerta v Moskvi na klubu, tako da smo kar dobro zastopali Slovenijo, oziroma tudi smo se lepo predstavili. In jeseni nas bo se zastopali tudi še nekje daleč od domovine, ne? Ja, tako, tudi tist bo, to je ena turneja po Južni Ameriki, ki še nismo bili, ne? V Braziliji, Argentini in pa v Urugvaju. Vse dobro, želim in hvala za obisk. Hvala. Orlek so bili tole. Hvala za povabilo. Hvala še enkrat. Jaz se pa zdaj vračam k mojima gostoma. Tule sta še vedno Rajmond Debevec in Damir Dugonič. Eno vprašanje za začetek tega drugega dela pogovora. Sta že bila na prizorišču letošnjih olimpijskih iger preverila bazen oziroma strelišče? Jaz še nisem bil. Bila je ena tekma letos. Pred enimi dvemi meseci se mi zdi. In žal nisem mogel iti, ampak... Nič hudega, jaz grem en teden prej, pred olimpijskim turnirjem, da bom na vse sprobil. Vse imeli čas, da to preverite. Ja. Kaj pa vi? Jaz sem bil na predolimpijskem turnirju aprila. Moram reči, da je objekt montažen. Žal, po igrah oziroma po paraolimpijskih igrah ga bojo podrli. In tako bo ta lepa pridobitev šla kam drugam. Žal, ne? Ja. Kar številčna zasedba naših športnikov sicer odhaja na olimpijske igre. Kako je, ko ste tam, se družite z ostalimi športniki, recimo iz drugih športnih panog? Kaj se videvate, kako to izgleda? Oba imata že izkušnje z olimpijade. Na zadnji, ko sem jaz bil v Pekingu, smo se kar družili, bi rekel. Čeprav imajo različni športi, različne urnike, tako manj. Plavci vem, da imamo čisto na začetku iger, pa nas počasi tudi prej domov pošlje, tako da... Slovenci se ga družimo z našimi športniki, naprimer z Američani, ker jaz zdaj naprimer kar poznam, predvsem plavalce, oni imajo v bistvu prepovedano tudi druženje z ostalimi. Tako da imajo kar striktno, so v bistvu skoraj zaklenjeni v sobah, ampak ja, oni imajo neke prepovedi, tudi trenerji njihovi, tako da moj trener v Ameriki se žal ne sme pogovarjati z mano na tekmi. A je kaj časa za se igrati turista? Vi ste videli že kar nekaj sveta, ne? S temi potovanji na olimpijske igre? Ja, jaz bom sicer odpotoval že 16. ker želim preizkusiti pošteno strelišče in prilagoditi taktiko za svoj nastop, tako da bo v tem času tudi nekaj več časa za morebitne turistične oglede. Če pa še jaz dodam kaj o druženju, moram reči, da glede na to, da imam bogate izkušnje, lahko povem, da se... Ta način druženja spreminja, se je spreminjal v vseh teh letih. Moram reči, da dobro, tudi jaz odraščam oziroma postajam starejši. Na igrah na začetku moje kariere sem lahko, bi rekel, se imel možnosti veliko več družiti se z vrstniki, no kasneje seveda so ti moji vrstniki že postali trenerji, tako da po slovenski odpravi je kar nekaj trenerjev, ki so nastopali na olimpijskih igrah skupaj z mano na prejšnjih igrah. No, zadnja izkušnja iz Pekinga pa me je precej presenetila. Mladi, bom rekel, najmlajši člani slovenske odprave kar veliko časa preživijo za računalnikom. In zdelo se mi je zelo zanimivo, recimo, da v skupnem prostoru sedijo za veliko mizo, vsak za svojim računalnikom in se družijo virtualno. Torej, pogovor ne poteka direktno, ampak preko računalnika. Po klepetalnicah, ja. Mogoče je to malce zaradi sramežljivosti še, ampak bilo je torej nekako drugače od tega, kar smo bili navajeni mi, ko sem bil jaz toliko star. Čeprav 84. Ne, na vaših prvih olimpijskih igrah ste bili menda tudi vi malo presenečeni, ko ste še s tedanjo jugoslovansko reprezentanco bili na olimpijadi, ste vi šli že zvečer spat, ostali vaši kolegi pa menda ven na zabave, je to res? Nekateri seveda iz nekaterih športov so bolj živahni, to drži. O imenih pa ne bi govoril. Pa ne bi danes. Vsekakor bo v Londonu z vami ob vseh ostalih tudi ena od naših sodelavka iz športnega uredništva Televizije Slovenija, odlična športna novinarka in športna komentatorka, ki je danes tudi z nami. To je Jolanda Bertole.
Goranda, dobrodošli. Izvolite, prosim, tu sta še Rajmond in Damir. Z Damirem se verjetno bolje poznate, ne? To je vaš šport, ali kako? Ja, ja, ja. Plavanje je moj šport, ja. Na koliko olimpijadah ste doslej že bili? Na prizoriščih zimske in poletne 8. 8? 8-krat, spravi 4-krat poletne, 4-krat zimske, ja. Plus 5 še prej kot redno zaposlena že tukaj, vendar ne na prizorišču, če pa dodam še iz časa honorarnega obdobja, potem jih je pa še več, tako da skoraj konkuriram Rajmondu. Ja, skoraj da. Katere športe boste letos v Londonu komentirali? Plavanje, jadranje, ritmična gimnastika, skoki v vodo, morda se bo še kje našlo. Kotalkanje, ga tega mali več. Ga ni. Ker s tem ste začeli, ne? Ja, sama sem kotalkala, ja. Vi ste kotalkali, potem so pa prišli vsi ti športi. Plavanje, menda celo kot zadnje. Drži, mislim, pri komentiranju. Ja, res, ja? Res je, ker prej je imel to Miha Žibrat, ja? Potem je pa odšel za nekaj časa, eno kratko obdobje na Olimpijo, košarkarjem, in takrat sem jaz zasedla to pozicijo, njo še zdaj držim. So vas vrgli v vodo v bistvu, ne? Ne, pri nas je bilo tako, da si bil pod 1 in pod 2 in sem že bila pod 2, torej za manjše zadeve, za reportaže, ja. Za rezervo reporterja in tako naprej. A se res razjezite, če vam kdo reče, da komentirate ženske športe? No, razjezim ravno ne, no, ampak ne delim tega, da ženske in moške športe, tako ja. Kot ne stvari, da na, ne vem, kuharijo na žensko ali moško. Mislim, da je to brezpredmetno, ker danes, tudi če pogledamo športe, v katerih so že zdaj dekleta, ne, verjetno bi Damir lahko še kaj več povedal, kaj se vse v Ameriki dogaja. Ženske so povsod, v vseh športih, od boksa do drsanja. Ampak včeraj, recimo, se je začelo Evropsko prvenstvo v nogometu. Ja. Kdaj bomo dočakali športno komentatorko oziroma nogometno komentatorko? Moškega nogometa? To morate vprašati sicer naše šefe. Vsi vedo, in to ni nobena skrivnost, da je nogomet ena moja velika ljubezen, da je to eden najbolj mojih priljubljenih športov, košarka in še kaj drugega, ob tem, kar pokrivam tudi seveda. Ampak tako, neke krajše zadeve se dogajajo, torej neki highlights in nekih 15 minut. Kdaj bo pa prva ženska celo tekmo komentirala, pa mislim, da še nek malo, ker ti to je zid in že to, da smo počasi začeli biti kot voditelji oziroma voditeljice studijev, kakšne leteče in tako naprej leteče. V narekovajih leteče reporterke. Že to je velik premik naprej in če pogledamo, mislim, da tudi na svetu še ni nobene športne reporterke, ki bi res cele moške tekme prenašala. No, zdaj ravno to sem hotel vprašati, če veste za katero. Aha, očitno ne, je torej, ne, ne. Torej ni. Ja, zdaj, vi, ko ste začenjali, danes je recimo v našem športnem uredništvu kar nekaj odličnih novinark, ne, ko ste vi prišli, ni bilo tako. Ne, ne, ne. Bila sem edina med moškimi, edina začela orati to ledino, tako da je zdaj dekletom precej lažje. Tudi takrat ni bilo določenih stvari, ki so sedaj samo po sebi umevne, kot so recimo ta vodenja nekaterih studijev, recimo pred tekmami, med polčasi in tako naprej. Tega ni bilo, ali pa tista leteča, kot že imenovano, ob igrišču recimo, tega tudi ni bilo. Tako da tudi tehnika gre naprej, tehnologija in razvoj se tudi tu že kaže. Kako so pa kolegi takrat gledali na vas kot na prvo žensko športno novinarko? Moral bi njih vprašati, ne vem, kaj so si mislili. Zdaj, to sprejeli, moram reči, da so bili čist fair in so se navadili, je pa dejansko, da takrat je bilo rečeno, no, boš imela bolj ženske športe, ne, in to se je začelo drsanje, ritmična gimnastika, potem jadranje ni nihče pokrival, ne, in jaz znana ljubiteljica morja, a bi ti imela, ja, z velikim veseljem in tako padeš noter in se začneš učiti in potem je prišlo še plavanje in tudi vaterpolo je pol s časoma prišel, ki je bilo Evropsko prvenstvo v Sloveniji, pa sinhrono na olimpijskih igrah in še marsikaj. No, tudi enkrat smo neko judo, neke prispevke delali, tako da na olimpijskih je ta spekter zelo širok. No, ko vi komentirate, sploh če je kakšen uspeh, tak, kot je bil recimo Damirjev naslov evropskega prvaka, se tresejo zvočniki. Ne? Ta posnetek smo danes sicer že videli in slišali, zdaj bomo še enega in sicer iz Pekinga, ko je Sara Isaković osvojila srebrno medaljo in še eden od vaših športov je takrat dobil medaljo jadranje, ja, tudi Vasiliš Bogar. Tudi srebrno, ja. Ja, ampak ker imamo plavalca v družbi, smo izbrali tega, Saro Isaković, spomnimo se, kako je bilo. Bolje od rekorda, dajmo Sara! Še zadnjih 20 metrov in ali bomo imeli celo olimpijsko prvakinjo! Še nekaj metrov, še nekaj zavesajo, ali Pellegrinijeva, ali pa Sara Isaković! Obe bolje od svetovnega rekorda, katera je prva Pellegrinijeva, Sara Isaković, pa olimpijska pak prvakinja! Imamo srebrno kolajno! Bravo, Sara! To je zgodovinski trenutek za slovensko plavanje, za slovenski šport. Zdaj le se piše zgodovina.
Ja, danes se piše zgodovina, tako se je končalo. Damir, vi boste letos naskakovali tudi kakšno boljšo vrstitev, kot je bilo 16. mesto v Pekingu. Ja, veseljem, normalno. Jaz bom šel na polno. Pričakujem več, kot sem pričakoval pred 4 leti. Boljši sem, večji sem, tudi bolj izkušen. Tako da rabim kar sreče, upam, da kopalke zdržijo normalno. In se nadejam, no, normalno. Finale je cilj, kar bo pa bo. Vi, Raimond, ko ste dobili tisto zlato medaljo v Sydneyju, ne, ste potočili tudi eno solzo potem. A bo letos tudi kakšna pritekla, mislite? Mislim, da ne. Tudi v Pekingu ni pritekla, čeprav so jo nekateri pričakovali, vendar to se je zgodilo enkrat. Čeprav nikoli ne reci nikoli. Mogoče pa me kaj preseneti. No, mi upamo na kakšno, ne, kakšno od sreče, sicer ne od žalosti. Povejte mi, Jolanda, ko greste recimo na olimpijske igre, komentirate nek šport, ogromno podatkov poznate, veliko podatkov poveste javnosti. Je to pripravljeno, napisano, ali ste recimo zdaj že tok notri, kot rečemo, da veliko tega dejansko veste na pamet? Ne vem, veste, kdo je lani zmagal, pa predlani, pa kakšen je najboljši čas tega plavalca, pa onega plavalca in tako naprej. Ali pa pač katerega koli drugega športa, ne? Ja, nekatere stvari zagotovo ti ostane v spominu in se ti usede in jih ni potrebno obnavljati. Za druge se pa pripravljaš, narediš pripravo pred samimi olimpijskimi igrami ali pred katerim koli prenosom, ali je to svetovno ali evropsko prvenstvo, na samem prvenstvu po pretekmovanju, kaj ti dopoldan so kvalifikacije, tako da je treba potem zbrati pa za teh 8 finalistov ali pa polfinalistov, torej 16. Nekaj je pripravljeno, nekaj si pripraviš, nekaj imaš podporo tako imenovanega CIS, to je Central Information System, torej tam so določeni podatki, potem tudi računalnik z rezultati, če seveda vse deluje, upajmo, da bo. Tako da nekaj je v glavi, nekaj je na papirju, nekaj je sproti, več virov je. Zizre, pa plavanje si predstavljam zelo zahtevno za komentiranje. Mislim, tam je naenkrat v vodi 8 plavalcev, zelo težko se vidi, ne, ker so zelo izenačeni, kateri je v vodstvu in tako naprej. Ja, sploh pri kratkih, ne, 50-metrske razdalje, to se ne vidi, ker to je polno špricanja. In tudi recimo, ko so se strgale kopalke, mi smo bili na desno stran, Damiru so se na levo stran, tako da je sokomentator, bivši plavalec Blaž Medvešek res v stotinki sekunde to opazil. Ne. In če ti tisto stotinko sekunde ne gledaš v bazen, ampak gledaš recimo monitor, ekran, ti lahko taka stvar uide. Tako da se zgodi, da kdaj kakšne stvari tudi ne opaziš. Ne. Ampak skušamo pač videti vse. Koliko se bavi, družite z našimi športniki, recimo na olimpijskih igrah, se pogosto vidite, komentirate? Na olimpijskih igrah je še toliko teže, ker so toliko bolj varovani, zaščiteni, tako da se mi pač preko tega človeka, ki je recimo PR Olimpijskega komiteja Slovenije, dobivamo, kadar imajo uradne zadeve, se pa ponavadi tudi mi izven bazena dogovorimo ali selektorjem ali plavalci samimi, recimo, a se lahko jutri ob 11. pred tekmo dobimo zunaj, ker tam je pa to možno. Skušamo pa tudi čim manj obremenjevati plavalce, ker vemo, da so maksimalno skoncentrirani in jim pustimo tisti čas, če se leda, čim več zase za priprave, da jih ne mučimo z vprašanji, ker tega nimajo prav radi v tisti pripravi na samo teko. To je za vas v bistvu nekaj novega, ne, Damir, ti novinari, intervjuji, je to obremenjujoče? Ni, mogoče na začetku malo, ko nisi navajen, pa te malo strah, pa trema, ampak ko se navadiš, pa moraš zajati nekaj, kar je čisto normalnega, to je tvoja dolžnost v bistvu, da daš intervju, da se malo pogovarjaš, da... Tako da ni obremenjeno. Če so uspehi, pa itak z veseljem. Ja, če lahko samo dodam, Damir se je izredno naredil. Ravno zdaj na Evropskem prvenstvu smo se pogovarjali, kako nekateri, ko začenja 2-3 stavke, znajo povedati nič več. Ne? Odkar je Damir v Združenih državah Amerike, očitno res tam šolski sistem in da nekaj zrelost, samozavest. Mislim, prav užitega je bilo poslušati, kako je vse nam opisal, vse povedal brez problema. Raimond, še nekaj mi povejte, prej ko sva govorila o tem, da ste kljub temu, da ste med starejšimi tekmovalci v vrhunski formi še vedno, ampak kaj je recimo tisto, kar ne vem, pa pri vas danes najbolj šepa? Je to vid, je to, ne vem, mirna roka? Kje imate recimo težave, če že? To je zgotovo vid. Sem v letih, ko ima večina ali pa kar veliko ljudi že težave s starostno daljnovidnostjo in skozi eno linijo videti merek in tarčo ostro je praktično nemogoče. Zato tu sklepam kompromise, imam opremljevalca, ki izdeluje izvrstna korekcijska stekla, slovenski proizvajalec,
ki me oskrbuje tudi s dioptrijami, ki se jih normalno pri optikih ne da naročiti in to mi zelo veliko pomaga. Torej, to je določen plus glede na lansko in predlansko sezono, ko sem precej šepal prav na tem področju. No, upam, da bo delovalo tudi letos. Torej, v Londonu vi nikamor ne odhajate, že kmalo vas čaka Jermanovo oko. Od vsega premoženja, ko smo stekli v zakonu, a to je stanovanje dvosobno in avto in druge premičnine, sem dobila samo polovico kotne garniture, ko sem dokazovala, da sem je kupila na 6 obroka. V Sparu prihranite še več. Ta konec tedna ne zamudite enkratne priložnosti. Mladi krompir samo 0,49 evra. Ter rastlinsko olje Zvezda kar 30% ceneje. Spar, dobro zame. Smo pripravljeni! Gremo! S najboljšim timom v London 2012. Poletimo skupaj do zmage. Poleti z nami v London tudi ti, v veliki nagradni igri sponzorjev Tima Slovenije. Se gremo igrati v Lumpi park? Ja! Gremo tekmovati, kdo je najhitrejši na trči? Ja! Gremo v Lumpi park! Zberi, pošli in zadeni. Sodeluj v veliki Lidlovi nagradni igri. Pošli SMS besedo Lidl in številko računa na 3131 in zadeni bogate nagrade. 29. junija žrebamo 5x TV sprejemnik LG, a s tem nagrad še ni konec. Z vsakim poslanim SMS-om ali odgovorom preko VAP povezave sodeluješ tudi v obeh nadaljnih žrebanjih. Več na www.lidl.si. Lidl, že 5 let več za vas. Na planincah jogurta prav. Na planincah. Sadni jogurti iz svežega mleka iz Alp. Brez umetnih barvil in arom ter konzervansov. Jogurti na planincah. Dobri po naravi. Velika nagradna igra. Spar pelje 40 navijačev v London. Sodelujete lahko z nagradnimi kuponi ali preko Facebook aplikacije na Spar mesto. Spar. Dobro zame. Pridite, mi plačamo elektriko. Za vsaka 2 evra nakupa vam podarimo 1 kilovatno uro električne energije. Mi plačamo elektriko. M Tehnika. Naj se ti zvrti z novo Nokio. Ob polnitvi mobi računa z moneto prejmeš kar do 20% bonusa. Moj mobi, moj svet. Prijatelji za prijatelje. Koncert Andreja Šifrerja. Nocoj ob 20. na Prvem. Spet smo nazaj v kuhini, že vse lepo zgleda in dobro diši. Ti končuješ bučke, ne? Ja. Malo kaj dimljenega sirčka. Tako je, ja, sirčka gor damo na vrhu. Ja. In malo olje, malo sem dal še prej petršilja in to je to. Gotovo. Tukaj je skrit morski pes, ki ga gledalci še ne vidijo, nekaj bo potem razkrila. Tako. Skratka, naši najini gostje že vsi upam, da lačni in v pričakovanju dobre večerje. Vi pa si med tem, ko bova midva pripravila še pogrinjek, poglejte Jermanovo oko. Ja, res dober izkupiček po 24 letih zakona. Kotna garnitura. Jaz bi jo podaril kar sodnici, ki je tako presodila. Po 24 letih zakona ste praktično sedaj na cesti. Ja,
20 let zakona i potem 4 let nagajanja od strane bivšega moža i sodnih organov. Pogledaj, kako je to na sodišču potekalo? Rekli ste, da je bilo to vse nekaj čudno. Ja, sem po, ko sem dobila odločbo od okrožnega sodišča, sem izvedla, da je sodnica Petra Leskovic Potočnik delala pri odvetniku, to je zastopnik bivšega suproga. I potem mi bilo jasno zakaj se ona obnašala do mene i mog brezplačnega odvetnika tako drsko i neljubeznivo. Vedno nas je prekidala u pobesede, je reagirala vrlo čudno, mi je govorila da se obnašam u kafani ko bih hotla da pojasnim nekaj zadev. I to mi je prvo ukazalo da je pristranska. Vi ste u zakonu kupili stanovanje? Ja, mi smo kupili po 5 letih zakona odkupili vojaško stanovanje i po meni to je i po zakonu to je skupna imovina, ali strategija odvetnika njegovega je bila da se zlaguje da je imao 100.000 mark. Že prej? Ja, to pa ni res. On je imao spise sa milionima koje je dobo poločitvio s prvo ženo, ali ti milioni ko bi se prevedli u markah iz tog obdobja 80. leta su znašali samo 32.000 mark. Na sodišče ste potem pravdali za nekakšno garnituro, za nekakšen kot, za nekakšno sedežno garnituro samo. Zakaj niste naprej ustrajali pri razdelitvi stanovanja? Ja sam ustrajala enako i pri razdelitvi stanovanja i premičnini. Vedno sam govorila želim vse na polovico, ali moj odvetnik je umaknuo tužbu za delitev premičnini. To mi nije jasno. To sam izvedla ko sam prebrala odločbo. Ni mi jasno kako je to naredo. Ja nisam se strinjala s tim nikoli. Vi pa ste na sodišče pripeljali tudi nekaj prič, ki so hotele povedati, da vaš mož ni imel denarja in da ste to skupaj kupili. Te priče pa, kot ste mi prej rekli, pa so dobivala neke grožnje. So za te grožnje povedali na sodišču? Ja, so povedale. On im je grozo po telefonu i zato ker su moje priče. Dve su navedle da maju čak grozljiva sporučila v telefonu. Sudnica to pa ni dala u zapisnik. On je samo prvo pričo prašala konkretne stvari. Ostale priče pa je samo takoj. Čisto osebne podatke i nič posebnega nije prašala. Potem želim da povem da smo mi, sam navedla da smo kupili 2 auta, to pa ni nič uzela u poštev da bi to razdelila, tako da sam ja od vsega premoženja ko smo stekli v zakonu, a to je stanovanje dvosobno in auto in druge premičnine, sam dobila samo polovico kotne garniture ko sam dokazovala da sam je kupla na 6 obroka. Torej, od vsega, od 24 let zakona sta dobili polkotne garniture? Ja, od 20 let zakona uradno sem dobila polovico kotne garniture. No, sodnica pravite, da tudi ni napisala tistega, kar ste vi povedali, da ste bili v delovnem odnosu oziroma da ste prijemali dohodke. Ja, sodnica ni to napisala, navedla da nisem nikoli delala. Ja sam delala 5 let na črno, razne posle i to sam navedla, imela sam priče koje su to dokazovale. A je bio dobar dohodek? Ja, zelo dobro sam zaslužila, sam delala kod zubni tehnik, pa sam delala torte, sladice, nega starejših oseb, sam večkrat zaslužila no što je bila pokojnina bivšega suproga. Rekli ste, da ste za njega skrbili 24 let. On je invalid, če se ne motim, ne? Ja, on je invalid, tako sem ga spoznala. Imajo 6 težkih operacij, sem skrbela in zelo se žrtvovala. Sem putovala vsak dan v Ljubljano, ko je imel te operativne posege. Sem ga doma negovala. Koliko odstotni invalid je? 80% invalid je. Potem, ko ste dobili z višjega sodišča zopet odločbo, je niste dobili vi, ampak čisto nekdo drugi?
Ja, i to me je presenetilo. Ja nisam dobila odložbu od višeg sudišća, je dobio moj prvi odvetnik besplatni, ali me on ni obavestio. Sam čakala in ko sam izvedla... Bilo... To je odvetnik, katerimu ste že priklicali pooblastilo? Ja, sam mu priklicala pooblastilo i pritožbo pisao drugi odvetnik. Potem sam šla na više sudišće i sam prašala zakaj mi nisu poslali. Potem sam izvedla da je odložba poslana prvem odvetniku. Bila sam i pri njemu, on je povedao da... me nije obavestio zato jer smatra da nije bio dužan da me obavesti jer sam ga spremenila, sam uzela drugega odvetnika. Skratka, rok pritožbe ste zamudili. Tako sam zamudila rok pritožbe i sam tu zelo prizadeta jer sam hotla da grem naprej. Mislim da res imam pravico na reviziju postopka, jer prvi postopek je bio pristranski. Po vašem bi morali to sodnico izločiti, ker je v konfliktu interesov. Ja, ja, ona je delala pri gospodu več let, preno da je postala sodnica. Logično je, da so nameščali, da predmet pride njej in da ona presoja tako, kot so bili zmenjeni. Zanimivo pri vsem tem pa je tudi, da so te sodne odločbe zelo hitro bile rešene. Ja, to je bilo v ekspresnem roku. Prvi na rok je bil 8. marca, tretji je bil 24. maja in za en teden je donesla odločbo. To je bilo zelo sumljivo, da je tako hitro. In sedaj ste na cesti, kje ste pa sedaj? Ja sem zdaj en teden pri eni prijateljici, drugi teden pri drugi, tako ne vem, kako bom končala. Kljub temu, da se gospa Milica iz Kopra piše Stojković, se je življenje obrnilo na glavo. Trdi, da je zato kriva sodnica, ki je ob njeni ločitvi sodila, da ji pripada samo kotna garnitura. Ja, zanimiva in žalostna zgodba. Če tudi pri vas tako, kam drugam kot na naše oziroma Jermanovo oko. Ja, takole Marjan Jerman, mi smo zdaj tik pred tem, da poskusimo jedi, ki jih je pripravil Damjan in ob njem seveda Damir Dugonjić. Najprej pa moram povedati, kaj je pravilni odgovor na naše nagradno vprašanje. Danes nas je zanimalo, kako je naslov filma Stevena Spielberga, v katerem nastopajo morski psi. To je seveda Žrelo in tisti, ki je pravilno odgovoril in bil inžreban, bo zdaj objavljen na naši Facebook strani. Vaša je tudi nagrada, paket zelišč in začimb podjetja Kotani Slovenija. Zdaj pa tako, čisto za konec. Jolanda, koliko odličij napovedujete letos na olimpijskih igrah v vaših športih? No? V mojih? Da ne bo prezahtevno, ja. Se pravi, plavanje, jadranje, ritmična gimnastika, kotalkanje. Tam Slovenk ni, na žalost. Ja. Pa bodimo optimistični, recimo tri. In... Ampak že z eno bomo zadovoljni. Enega imamo že tu. Ja, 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 definitivno. Ja, ja. Eno teh treh je, da, a povem vse tri. Jadranje je jasno, pa še ena pri plavanju. Ali dve? Kaj pa dve pri plavanju, vse sem dve pri plavanju in ena jadranju. Dobro, se razumemo. Ja. Kako boste vi zdaj tempirali recimo treninge do olimpijskih igr? Vse več kilometrov na dan ali vse manj? Vse manj. Uh-huh. Vse manj kilometrov, pa... Čim več take hrane. Ja, še boste mogli priti k nam. Raimond, kaj pa vaši treningi zdaj pred olimpijado? Prej ste sicer že rekli, da greste v London že, mislim, da čez en teden, ne? 16. Ne, julija. Ja, 16. julija. Ne, a julija, aha. Tako, ja. Na dan, ko se odpre olimpijska vas. Sicer pa v tem času do odhoda imam samo še en manjši nastop v Novem Sadu. Do tega nastopa bo bolj piljenje tehnike, no zadnje dni potem pa izbira taktike, prave taktike za sam nastop. Ampak kako vi sploh trenirate, recimo? Kaj, vzamete puško, postavite tarčo, se postavite 50 metrov stran in streljate? In nabijamo. Ja, to je malo posplošeno. Ja, veliko je streljanja, nekaj je tudi za torej kondicijskih treningov za dobro telesno pripravo, tudi precej vaj za hrbet, kajti statične obremenitve so precej velike. Sicer pa ogromno streljanja, skozi to treniramo tehniko, izpilimo tehniko do najmanjše potankosti. V trojnem položaju so to trije položaji, torej je treba delati intenzivneje kot recimo samo pri nastopih z zračno puško. Na koncu pa je seveda tista taktika, ki je zelo pomembna na samem prizorišču, je
možnosti, še posebej v Londonu, da se bo vreme zelo hitro spreminjalo, da bo veliko vetra, da bo veliko svetlobnih sprememb, mogoče zaradi dežja in sijanja sonca tudi precej izparevanja, vse to vpliva na zadetke in zaradi tega je tudi treba izbrati pravo taktiko. No, vse dobro želim vsem trem, tudi vam, Jolanda, upam, da bo užite komentirati naše uspehe. Zagotovo. Hvala za obisk, hvala danes za dobro večerjo in vam, da ste nas gledali. To je bila taka olimpijsko obarvana oddaja Sobotno popovdne, še ena sledi čez 14 dni, sicer pa bomo z vami tudi že prihodni teden. Nasvidenje.